21. september je svetovni dan Alzheimerjeve bolezni, ki je najpogostejši vzrok demence. Leta spada med bolezni, ki jo pogosto prikrivajo, o njej ne govorijo ali pa skušajo prezreti, čeprav bolniki in njihovi skrbniki potrebujejo veliko podpore in razumevanja. Družbena stigma je posledica pomanjkljivega znanja, povzroči pa lahko različne posledice, med drugim dehumanizacijo bolnikov, pomanjkanje ustrezne oskrbe za bolnike in njihove skrbnike, zapoznelo diagnozo in pomanjkljivo podporo. Z namenom, da bi pripomogli k večji destigmatizaciji demence, ozaveščanju javnosti ter skrbi za kakovostno preživetje stanovalk in stanovalcev, so v domu starejših občanov Gornja Radgona na ta dan pripravili poseben dogodek. Doktorica Suzana Bračič-Arcet, direktorica zavoda, je pojasnila, kako in na kakšen način v njihovi ustanovi posvečajo pozornost svetovnemu dnevu Alzheimerjeve bolezni. V domu starejših občanov Gornja Radgona sodelujemo pri izvedbi sprehoda za spomin, saj se nam zdi pomembno, da na tak način prispevamo k ozaveščanju Alzheimerjeve bolezni. Namreč Alzheimerjeva bolezen velja za eno najpogostejših oblik demence in tudi pri nas nekako sodelujemo pri tem sprehodu, predvsem zaradi tega, ker na tak način želimo prispevati k informiranju, k ozaveščanju, sledimo pa tudi priporočilom Mednarodne organizacije za Alzheimerjeve bolezni, ki so namreč pobudo sprejeli leta 1994 in od takrat naprej se po celem svetu nekako odvijajo ti sprehodi za spomin, predvsem na tak način, da skupaj nekako opozarjamo, da je demenca vedno večji problem in da je vedno večje število naraščajočih bolnikov s to diagnozo demence. Ne samo na svetovni dan Alzheimerjeve bolezni, marveč ves september poteka ozaveščanje javnosti pod geslom Spoznaj demenco, spoznaj Alzheimerjevo bolezen. V domu starejši občanov Gornja Radgona pa se s tem soočajo vsak dan ter skrbijo za informiranje svojcev, njihovih stanovalcev. V domu starejši občanov Gornja Radgona poskušamo tudi tekom celotnega leta skrbeti za informiranje in ozaveščanje o sami demenci. Namreč bolezen demenca ne prizadene le bolnika, ampak prizadene tudi njihove najbližje oziroma svojce, saj to za njih predstavlja veliko breme. Zaradi tega v domu starejših občanov Gornja Radgona smo tudi ves čas na razpolago za vsa pojasnila z našim strokovnim osebjem. Svojcem imajo tudi na razpolago, da se lahko obrnejo na našega domskega zdravnika, dvakrat mesečno nas obišče tudi psihiater. Konec koncev pa z svojci o tem razpravljamo na individualnih načrtih, ko pravzaprav neposredno v samem stanovalcu govorimo, ob osebnih obiski, pa tudi današnji dogodek, se pravi srečanje, na katerem združujemo tako osebe z demenco, svojce, združujemo prostovoljce in širšo javnost, s katerimi skupaj nekako opozarjamo, da je zelo pomembno, da osebe z demenco so enakovredno vključene v našo družbo. Pri nas v domu starejših občanov Gornja Radgona že od leta 2008 imamo oddelek za osebno spremstvo oziroma oddelek za osebe z demenco in pri nas je nastanjenih okrog 40 stanovalcev z različnimi diagnozami demence, pa tudi posamezniki z drugimi diagnozami, zato je še kako pomembno, da v skupnem sobivanju iščemo kompromise, ki jih ta naš omejen prostor tudi jim ponuja. Res je, da smo v preteklih letih v ta prostor vlagali kar nekaj investicij in jih skušali nekako delno preurediti, v letošnjem letu pa se lahko pohvalimo, da smo celostno pristopili k preureditvi oddelka za osebe z demenco. Kaj pravzaprav to pomeni? Predvsem smo v prvi vrsti želeli ustvariti okolje, ki bo prijazno in stimulativno za naše stanovalce, zato smo tudi na stene naših prostorov namestili senzorne table, kar pravzaprav pomeni table z različnimi materiali in ki nekako spodbujajo tudi senzorni držaj naših stanovalcev. Poskrbeli smo tudi, da imamo v tem notranjih prostorih tako imenovano vrvico za obešanje perila, s temi nekako spodbujamo k temu, kar so delali v preteklosti. Konec koncev pa, če lepo gledamo, poskrbeli smo za vsa vrata v sobe naših stanovalcev, ki smo jo opremili z fotonalepkami, predvsem za namenom, da vse sobe niso iste, ampak da točno vejo že po barvi, katera je njihova soba, v katero stopijo. Nečiste prostore smo nekako opremili z motivi knjižnega regala in na tak način in nekako spodbujamo, da ne stopajo v te prostore in da točno vejo, kaj je pravzaprav njihova soba, kamor se vračajo. Naj povem, da pa naše stene nekako so okrašene tudi z
ne le s fotonalepkami, ampak tudi z tablami, kjer so fotografije, različne aktivnosti, ki se na našem oddelku odvijajo. Številne aktivnosti bodo tudi v prihajajočem jesenskem času zaznamovali bivanje stanovalk in stanovalcev doma starejših občanov Gornja Radgona. Več o načrtovanih dogodkih direktorica Suzana Bračič-Arcet. V domu starejših občanov Gornja Radgona smo ves čas aktivni in tudi izvajamo različne dejavnosti, dogodke. Poleg današnjega dogodka sprehod za spomin, ki ga bomo pravzaprav izvedli skupaj z otroci z vrtca Manka Golarja, naj povem, da se ob mednarodnem dnevu starejši, nekako nam obeta tudi nastop najmlajši. Naši stanovalci so izjemno veseli, saj jaz vedno pravim, da ko mlajši otroci stopijo v našo organizacijo, to izjemno veliko pomeni našim stanovalcem. Ne leta spominski sprehod, ki nosi moto Skupaj zmoremo več, bomo v oktobru nekako se posvetili tudi tradicionalnemu dogodku Oktoberfest, se pravi takšnega, kot poznajo drugod po svetu. Povabili bomo pa v našo družbo tudi ženske iz društva podeželskih žena, z njimi bomo skupaj opravili dogodek Ličkanje koruze. To je tako zelo res preprosto kmečko pravilo, ki je v tem jesenskem času našim stanovalcem, ko so živeli še doma, zelo veliko pomenila. Poleg tega nameravamo ob dnevu reformacije povabiti folklorno skupino Gornja Radgona. V mestnem času se bomo udeležili trgatve, kar je pravzaprav zelo pomembno v tem času in sicer v bližnjem vrtcu Manka Golarja. Bomo pa nabirali tudi kostanje in si pripravili tradicionalni kostanjev piknik. Delovni terapeut Matjaž Zupanc opravlja svoje delo na oddelku z osebami z osebnim spremljanjem. Kakšne so njegove izkušnje? Predvsem je potrebno vedeti, da so osebe z demenco občutljive na vsakršne hitre spremembe. Tega se mi v domu dobro zavedamo, zato se trudimo in stremimo k temu, da se kader, ki dela, da je noti čim manj menjuje. Tudi spremembe, ki se uvajajo, prilagoditve, ki jih uvajamo, se uvajajo postopoma, da se lahko stanovalci na nje postopoma navadijo. Zelo pomembno je tudi to, da je na enoti za osebe z demenco ves čas prisotna delovna inštruktorca, ki skrbi za to, da so stanovalci aktivno vključeni v vsakodnevne aktivnosti in da prosti čas preživijo kar se da kakovostno. Namen teh prilagoditev je predvsem olajšati orientacijo stanovalcem v prostoru. Želimo omogočiti, da imajo tudi prostor, kamor se lahko umaknejo, če to želijo. Zaradi prostorske stiske, s katero se srečuje večina domov, želimo na ta način tudi vizualno prostore nekoliko povečati. Vpliv okolja na naše počutje vemo je zelo pomemben, zato lahko z prijaznejšim okoljem zmanjšamo napetosti med stanovalci, posledično s tem tudi pozitivno vplivamo na njihovo zdravje, dobro počutje. Zdaj, namen teh sprehodov ob svetovnem dnevu Alzheimerjeve bolezni je predvsem, da približamo problematiko demence širši javnosti. Mi se drugače poslužujemo teh sprehodov teden na tedenski bazi čez celo leto in moram reči, da že opazamo pozitivne učinke tako na stanovalce kot tudi zaposlene. Naši stanovalci so dosti krat izrazili željo, da bi želeli, da jim posvečamo še več pozornosti. In na ta način v bistvu si lahko vzamemo tistih nekaj trenutkov, da se na neki drugi ravni povežemo z stanovalci, stkemo prijateljske odnose, zaupanje in tudi boljše sodelujemo na vseh drugih področjih, kjer je potrebno. Alzheimerjeva bolezen in posledično demenca sta bolezni sodobnega časa. Številka obolelih pa se iz leta v leto povečuje. Kako Matjaž Zupanc vidi prihodnost tistih, ki zbolijo, ter kakšen odnos in naklonjenost ima naša družba do bolezni in bolnikov? Osebe z demenco potrebujejo 24-urno skrb, nadzor, podporo. To je specifika te bolezni. Zdaj, bivalni pogoji po domovih kot takšnih so zaradi zastarelih standardov pa normativov dosti krat, ne bomo rekli neprimerni, ampak bi lahko bili boljši. Predvsem kadrovska stiska je tista, ki nas ponavadi tere in posledično preveliko število oseb z demenco živi na istem oddelku, na isti enoti. Tako da tudi v prihodnosti bo treba verjetno to sistemsko nekako urediti. Saj vemo, tako kot ste rekli, število obolelih za demenco narašča, prostora v domovih verjetno ne bo dovolj. Tendenca je k temu, da ostajajo starejši čim dlje časa doma, kar pomeni, da bo potrebno ustanoviti neke podporne službe, ki bodo lahko nudile podporo ne samo obolelim z demenco, tudi njihovim družinam v njihovem domačem okolju. Seveda, kdo je za to najbolj primeren, na kak način bo treba nekako izobraziti osebe, ki bodo nudile to podporo tako obolelim kot njihovim družinam,
bo verjetno treba še doreči. Ne, nekaj je kar podpornih služb, ki te stvari recimo tudi po domovih dobro delajo, od fizioterapije, delovne terapije, socialne službe in drugih služb, ki pa v domačem okolju praviloma ne nastopajo. V Sloveniji po navedbah strokovnjakov z demenco živi okrog 43 tisoč ljudi. Do leta 2050 pa bo v povprečju še 42 tisoč ljudi z demenco potrebovalo podporo po diagnozi, ki pa je v Sloveniji nezadostna. Z prehoda za spomin, ki so ga organizirali v Domu starejših občanov Gornja Radgona, se je kot svojec udeležila Cvetka Mlakar, ki je o tovrstnih aktivnostih povedala. Jaz bi rekla, da je moje mnenje sledeče, in sicer, da tako kot pohod spomina, tudi vse druge aktivnosti, ki se tukaj dogajajo, srečanja, razni dogodki so zelo pomembni za vse, predvsem zaradi tega, ker dajajo neki znak podpore tako osebam z demenco, kot tudi s njihovim svojcem. Saj se veliko krat znajdejo v nekih težavah, stiskah. Gre v bistvu za eno obliko ozaveščanja o tej bolezni, tudi povečano vedenje o tej bolezni. Kako se je bilo domačim soočiti s to boleznjo in kako so se odzvali na njo? Pri mami se že nekaj časa opažalo, da izgublja spomin, vendar je nekako smo uspeli v kombinaciji, smo tri ščere, to nadomeščati oziroma smo si izmenjavali. Bila je sama, živela je v bloku in potem smo pač mi jo peljali ven, skuhali in karkoli pač pomagali vsaka na svoj način. Ko se je stanje poslabšalo, ko je v bistvu res tista diagnoza, ko rečeš demenca, ko vidiš, ker se človek z demenco osebnostno spreminja zelo. Ne samo izguba kratkoročnega spomina, potem postopoma je tudi izguba dolgoročnega, propad možganskih celic in to je neizogibno. V bistvu nekih zdravil za to bolezen ni in potem postopoma razmišljaš, kako naprej. Ne? In ko je mama v bistvu prišla v to fazo, da ni zmogla, da je postala dejansko nepokretna, čustvovanje, vse te stvari so bile drugačne kot prej. Enostavno iščeš pot iz tega, kako ji pomagati. Ne? Na koncu smo se pač znašli pre odločitvijo, da jo namestimo v dom in pač poskušamo vsaka po svojih močeh z obiski, z določenimi sprehodi, z pomoč pri hranjenju, ker ona že rabi hranjenje, vse te. Kaj ti ni najbolj pomembna nega in hrana. Še bolj pomembno je ta socialni stik, da prideš, da si z njo, da jo pelješ ven, da se pogovarjaš, da ji govoriš o svojih vnukih, o svojih otrocih. Pač na ta način poskušamo nekako ji nadomestiti. Vsega pa tako ne moremo. Nikoli nobena aktivnost ni preveč. Več jih je, boljše je. Ne? In dejansko, ker precej prihajam v dom, tudi v začetku, ko sem jo v jedilnici hranila, sem imela občutek, da so tukaj, predvsem te ljudi, te osebe, ki se ukvarjajo z animacijo in s temi aktivnosti, tudi prek javnih del, imajo srečo. Imajo v bistvu ljudi, ki ima zelo veliko empatijo do teh starostnikov, predvsem teh oseb z demenco. In vidiš, vedno se polno dogaja. Imajo neko glasbo, imajo ples, imajo telovadbo, potem delajo z različnih materialov, različne stvari ustvarjajo. S tem, da je res, tisti, ki eni so lahko zelo aktivno udeleženi, vse te stvari delajo, pečejo peciva, diši, mislim, je neko doživetje. Mama je pač pasivni gledalec. Mi imamo zmenjeno, da je vsako dopoldne v tem prostoru, včasih malo zaspi zmes, ker ne more čisto vse sodelovati, ni pa osamljena v sobi. Ne, tako da ona gleda, nekaj se dogaja okrog nje in če še jo pelješ na en sprehod, pa bom rekla, se mi zdi, da vsaj res nekaj narediš za to. Sprehoda za spomin ob svetovnem dnevu Alzheimerjeve bolezni se je udeležil tudi Stanislav Rojko, župan občine Gornja Radgona s sodelavkami in sodelavci. Tu so vsi tisti, ki jim je mar, kar se starejše populacije v naši občini tiče in to je dobro. In če je to še združeno z našim najmlajšim rodom, potem sem v bistvu tisti, ki lahko izreče samo pohvale organizatorjem, da se taki dogodki zgodijo, da
starejši ljudje pridejo skupaj z mlajšimi, da najdejo tudi tak lep dan, če je ta kombinacija, potem je to nekaj, kar v tem okolju, ki smo ga pa res, hvala Bogu, uspeli vzpostaviti pred leti v naš park, ki zdaj že res nastaja v parkovno dimenzijo, torej drevesa so že kar visoka. Medgeneracijsko srečanje stanovalcev doma starejše občanov Gornja Radgona s predšolskimi otroci iz vrtca Gornja Radgona je primer dobre prakse, ter vse bolj iskana oblika druženja, modrosti in mladosti. Tudi odgovornost do tistih starejših, ki so nam tlakovali pota, da mi danes lahko stopamo po teh poteh. Danes živimo drugačen čas, kot smo ga živeli takrat, ko sem jaz pred 61 leti bil otrok, dojenček, zagotovo. In združevanje te različnosti in potem podajanje tistih modrosti, ki so jih starejši ljudje užili v tistih bistveno drugačnih časih, eni rečejo težki, drugi rečejo lepi, seveda spomin na slabo ponavadi zbledi, lepše ostane, zato takrat z nostalgijo govorimo o nečem, kaj je bilo v preteklosti, vsi smo po naravi taki. In vendarle so bili ključni trenutki, ko se je bilo potrebno odločati za to, ali ono in nam starejši, tudi od nas starejši, še tudi od mene, lahko bistveno pripomorejo k temu, da najdemo v sodobnem svetu pot, ki je za mladi rod izjemno vijugava in zapletena. Toliko izpostavljenosti verjetno pa res, moram priznati, za mladi rod, zlasti za najstnike, nikoli ni bilo. In to je torej, dobrodošla pomoč pri tem, da naš mladi rod najde pravo pot. Žal Slovenija sodi med redke države v Evropski uniji brez strategije in sistemske ureditve pri obvladovanju demence, ki sta nujni za zagotavljanje celovite obravnave bolnikov. Strategija je sicer pripravljena, a še vedno ni sprejeta. In prav je, da se na to vsaj enkrat letno spomnimo ob svetovnem dnevu Alzheimerjeve bolezni.